Dragi mladi tekmovalci, njihovi spremljevalci, starši, dragi športni prijatelji, lepo pozdravljeni v Domžalah na memorialnem turnirju, ki se igra v spomin na bivšega predsednika nogometnega kluba Domžale. Ker nekaj časa je že minilo od tega, praktično skoraj 16 let, tako da vi se takrat še niste rodili, vendar pomembno je, da se spomnimo tudi na tiste gospode, ki so recimo v Domžalah in tudi v drugih klubih skrbeli za to, da se je nogomet igral že davno pred tistimi časi, ko ste ga vi začeli igrati. Vendar današnji dan je posvečen tako spominu na bivšega predsednika Toneja Hribarja, kot tudi na to, da se vi imate dobro v Domžalah, da zmagujete, predvsem pa, da boste veseli in da se boste spomnili tudi na to, da je včasih bilo potrebno in tudi sedaj je potrebno, zato da vi igrate na nogomet tudi še kaj drugega. Prijetno pozdravljeni in praktično ne bomo več prav veliko zavlačevali, zaradi tega, ker po programu se bodo tekme začele že ob 9. uri. Srečno in pa veliko uspeha. Roza, roza, lepa tekla mada, kot ti te preljubno. Pripravljamo se. A ste šli že kaj jest? Ne. Ste že kaj lačni? Ne. Ja, pa če ste že tri tekme igrali, sigurno ste že lačni. No, pridem. Je malo pomagala postreči. Evo, Luka, laj. A ste že kaj jedel? Ja. A je bilo kaj za kaj? Je bilo premalo mesa, ne? Sodniki so pojedali ves meso, a ne? Zmagal je prvi poskus 26 dotnikov. 26. Ja. Oni nič to. Oni so boče mile za meni. Ja. Kako ste kaj igrali do zdaj? Mi smo prvi nič. Eno ste zmagali 5 nič. Ja, pa ta trener veš kaj pojma ima, zna kaj ali... Ha? Ja, zna. Kaj zna? Sam kriči. Se sam dere, ali vam tudi kaj pove? Tudi pove. Za prvo se borimo iz drugega turnirja, ki so igrali eni drugi. Dober trener, sploh ne bi šli na drugo mesto. Navijači Domžal, stav čez 2 minute na glavni tribune. 3, 4, kofe! Vi lahko zmagujete tekme kljub temu, da imate igralca manj. A ste tok dobri ali imate dobrega trenerja? Ali... Dobrega trenerja, dobrega trenerja. Oboje imate.
mora biti, pa če ne zmotem naslednje leto, mlado bi bilo tudi prvi.